Pisni del izpita je sestavljen iz 45 vprašanj, različno oblikovanih. Za uspešen prehod mora biti odgovorjenih 75% pravilno. To je 33 vprašanj. Potem je sestavljen še iz 3 delov, kar se tiče urgentnega dela medicine. To sta 2 strukturirani področji, kjer preverjamo oskrbo kritično bolnega ali poškodovanega odraslega in oskrbo kritično bolnega oziroma poškodovanega otroka. In še potem odgovori Viva delavnica, kjer pa preverjamo znanje, ki je tudi našteto v kurikulumu iz ostalih področji urgentne medicine. Potem pa imajo še zakonodajo in pa kakovost v naslednjih dneh, ki tudi sedaj poteka na zbornici. Neuspešno je med 5 in 10%. Kdaj pa kdaj je mogoče malo večje. Odstotek, ki ni neuspešno upravljen, vendar v naslednjem pa opravijo. Kandidati so tako odlično pripravljeni. Tudi njihovi komentarji so, da so zelo zadovoljni za takšen način izpraševanja, zato ker lahko pokažejo tisto, kar je dejansko pomembno za nadaljno pot. Njihovo strokovno, kjer se tukaj ukvarjamo predvsem z tistimi najbolj življenjsko ogroženimi stvarmi. Na začetku smo objavili kompendij. V kompendiju je zelo kratko vsa potrebna znanja, ki morajo biti. To ni samo za kandidate za strokovni izpit. To je pravzaprav en tak pripomoček številnim zdravnikom, ki včasih iz tega področja, če ti ni tvoje primarno delovišče, s čim se vsak dan ukvarjaš, pa naletiš na takšnega, lahko tam na hitro pogledaš. Mnogo kateri študenti, ki gre na izmenjave v višjih letnikih, reče, da to vzame s seboj, ker im je tak dober pripomoček. Kompendij je zagotov en izmed takih dobrih, kratkih povzetkov. Drugač pa sam kompendij te ne reši. Če prej ne poznaš vse osnove, da veš v kompendiju, zakaj je točno tisto našteto, pač ne gre. Ne moreš se naučiti sam kompendija, tisti 478 strani, pa iti na strokovni izpit, ker potem ne veš, zakaj je točno tisto tam postavljeno, ker zato je pa prej si mogel medicino narediti. Drugač bi kdo rekel, da se bo naučil kompendij in šel na strokovni izpit, pa bo šlo. To je seveda najnovejše smernice v življenju, to je pa treba za vsega zdravnika znati. Zbornica je objavila javni poziv, ki je bil objavljen v ISIS-u, pa tudi tako na spletni strani, kjer so se lahko prijavili vsi zdravniki, ki imajo vsakodnevni stik z urgentno medicino in s kritično bolnimi in poškodovanimi intenzivnimi bolniki nekako. Izpraševalci so iz cele Slovenije, iz različnih bolnišnic, iz različnih nivojev. Vsak mesec pošljajo zbornice, gospa, ki to vse skupaj organizira, možnost, da se prijavijo in potem glede na število kandidatov, glede na področje, s katerim se sicer ukvarjaš, se naredi nekak razpored, kdo sprašuje kakšno temo in potem pridajo. Ne vemo niti mi, kdo bojo kandidati, niti kandidati ne vejo, kdo bo v skupini. Nekako se potrudimo, da to nima nekega vpliva. Tudi, če je nek sorodnik, znanec, če je bil nekdo mentor mu na pripravništvu, nekako tist naj ne bi bil izpraševalec na strokovnem izpitu. Ali pa, na primer, v primeru neuspešnega upravljanja pri naslednjem ponavljanju mora biti drug izpraševalec. Ja. Ta pravi zdravnik si potem. Ker nisi več samo zdravnik, ampak si zdravnik zvuk v začetnico. Zdravnik si z vso odgovornostjo. Lahko greš v zdravstveni dom in tam si sam. In moraš znati in si odgovoren za ljudi in kar boš naredil, moraš zvečer se z mirnostjo uležiti v posteljo.
Zato so tako v bistvu kolegi mladi, ki upravijo ta strokovni izpit, tako veseli, ki imajo občutek, da jih sprašujemo tiste stvari, ki so res pomembne in so potem veseli, so lahko pokazali, da to znajo in si potem tudi sami sebi zaupajo. Ne? Ker je tudi večkrat tako, še kasneje potem, če lahko prijajo na kakšne ponavljalne, pa bi še kaj prišli pogledati, pa pridejo vprašati. Tako, zelo je pozitivno, so pozitivni ti mladi naši. Tako da smo veseli, da so tako dobri.